Dragi bratje in sestre, že pred časom sem napisal zgodbo, ki govori o družinski sreči. Takole pripoveduje. Podarjena mi je bila družinska sreča. Ne mislim na družinsko srečo, ki jo doživljam v svojem domu. Mislim na preprosto rastlinico z imenom družinska sreča. Polna drobnih lističev se je razraščala in polnila v lončku vse kotičke svojega domovanja. V preobilju je kipela celo čez robove, ko mi je bila podarjena. Razveselil sem se je in jo postavil v sredino mize v dnevni sobi. Več dni sem jo hodil občudovati in negovati, potem pa, saj veste, za družinsko srečo ni bilo več časa. Preobilje skrbi, pomembni opravki, neodložljive poti, srečanja, daleč od skupne mize in sobe in družinske sreče, ki je vedno bolj hirala brez nege, brez pozornosti, brez ljubezni. Nekega dne sem vstopil v dnevno sobo in pogled se mi je ustavil na družinski sreči. Umirala je. Prej kipeče preobilja življenja je venelo in prebudilo je očitek. Zakaj si me zapustil? Kje si bil? Vse ti je pomembnejše od mene. Grešnik sem stal pred krhko stvarco in vedel sem, da se moja krivda imenuje nepozornost, brezbrižnost, zanemarjanje. Bilo me je sram. Ali ni zapisal pesnik, če pozabiš na cvet, boš pozabil človeka. Če spregledaš rožo, boš spregledal brata. Prilil sem vodo in upal, da bo sreča oživela, pa ni. Bilo je prepozno. Skupna miza je postala pusta in hladna. Nobena stvar ni mogla nadomestiti družinske sreče. Nekega dne sem vstopil v cvetličarno. Družinsko srečo bi rad. Cvetličarka mi je izbrala najlepšo. Koliko stane, sem hotel vedeti. Žena živahnih oči se je nasmehnila. Družinska sreča se ne prodaja, podarjena vam je. Presenečen sem se ji zahvalil in ko sem hotel oditi, mi je rekla v naročilo. Družinsko srečo morate zalivati vsak dan. Zelo občutljiva je. Ne pozabite na to tudi, ko imate veliko skrbi in opravkov. Vem, sem tiho odgovoril in jo ponesel v življenje. Ob tej zgodbi želim sebi in vam, da ob vseh obveznostih ne bi pozabili, da nas v življenju zavezuje tudi skrb za družinsko srečo. Tako zelo krhka in občutljiva stvarčica je. Od nje je odvisna sreča našega življenja. V globini srca prebuja spokojnost in prijetna čutenja. Naj nas spoštovani srčne in duhovne bližine notranje krepijo, tudi v času, ki je pred nami.